Srečanje drugega kroga skupine G konferenčne lige se je končalo zmago Tottenhema s 5-1. Po hitrem vodstvu domačih z 2-0 je Žiga Kaus v drugem polčasu z evrogolom poskrbel, da so domači morali reagirati in v igro poslati tudi Harryja Kanea, ki je na to zadel 3 zadetke. Ja, to je naredilo veliko razliko, zdaj vemo, zakaj ti fantje toliko vredni. Dejstvo je, da smo spostavili neko ravnoteže v drugem polčasu, prišli do zmanjšanja zaostanka, ampak potem se je ta klasa prišla do svojega izraza. Ja, imeli smo en odsek tekme, ko smo igrali, mislim, da zelo dobro, ko smo iztisnili, ko smo prišli v ritem tekme nekak, ampak to so take ekipe, ko te kaznujejo za vsako malenkost, tako da to smo danes občutili na svoji koži, tudi s tema dvema hitrima goloma. Ampak ja, mislim, da smo imeli par delov tekme, ko smo igrali dobro, ampak tako pravim, to so top ekipe, ko kaznujejo vsako na toku. Ko nasprotnik iz klopi pripelje Sona, Kanea in Lukasa, je sigurno razlika. Imajo ogromno kvalitetnih igralcev, prva enajsterica, menjave, vsi so na visokem nivoju, tako da so lahko dvignili ritem z njimi in na koncu so zabili to par golov. Kaj je šlo narobe v prvih minutah, ko smo prejeli 2 zadetka? Treba se navaditi na to, treba se navaditi na to hitrost, treba se navaditi na njihovo enostavnost, napadanje, brzino in to je ena stvar, ki moramo izleči čim več pozitivnih izkušenj. V redu, prvih 15 minut smo se nekako lovili, 20, malo vse skupaj. Ne vem, rabili smo nekaj časa, se adaptiramo, to bi mogli narediti hitreje, zato so nas kaznovali z dvema goloma. Potem smo pa nekako prišli počasi v tekmo, bili smo bolj sproščeni na žogi, malo več smo odigrali, več zadržali žogo, bili bolj agresivni in zato smo tudi nekako prevesti težišče drugi polčas na njihovo polovico, pripravili neke priložnosti, labi zabili, ampak na koncu pa so nas pač kaznovali, ko je njihov trener menjava. Iz te tekme se bo dalo črpati koristne informacije za naprej. Mislim, da moramo mi imeti glavo gor. Nismo se sramotili, želeli smo dati vse od sebe, oziroma smo dali vse od sebe, želeli smo biti čim boljši. Tu je tekmo zmagati, ampak enostavno razlika je prevelika. Ja, sigurno, moramo črpati iz teh izkušenj, da bomo čim več takih tekem odigrali v prihodnosti. Zjutraj sledi pot proti domu, na to pa bomo z mislimi že pri nedeljskem obračunu z Bravom.